Dragi prijatelji, dobro jutro. Za ta video je sneman v temi, ker še je pač tema. Ampak niti ni pomembno, pomembno je sporočilo. Pa še dobro je, da boste poslušali poročilo oziroma sporočilo, ki ga vam za predat, ne pa občudovali moje prelepe face z kičom, ki se mu reče obrki. No, v glavnem. Včeraj sem, ali predsrečno sem napisal na Facebooku, da če lahko, če si tako zelo močno ljubil napačnega, te veš, kako hudo lahko ljubiš pravega. Ne obupat. Če si šel na razen, če ti ni prijetno v zvezi, če kaj pa jaz vem kaj, gre karkoli narobe glede partnerskih odnosov, ne obupat. Nekje te čaka pravi. Nekje te čaka ne pravi, ampak pravo partnerstvo. Zdaj pa, pa mi je ena punca pisala, ne ja se spomnim točno kaj, ampak vem, da je prej rekla, joj, zakaj je ta pot, zakaj je ta pot iskanja pravega partnerja Trnova. Ok. Je Trnova, res je Trnova. To je pač življenje, nimaš kaj. Ker ne živimo v idealnem svetu. Idealen svet bi pomenil, da bi bili vsi vsem všeč, da bi vsi vse razumeli. Mi živimo v popolnem svetu, ne živimo pa v idealnem svetu iz oči človeka, iz oči ega, ki si želi, da bi bilo tak, kak on hoče, ampak ni. Svet je taki, kot nam ga je Bog dal in na nas je, da mi to sprejmemo ali pa ne sprejmemo. Tisti, ki sprejmemo, smo srečni z vsem, kar je. Tisti, ki pa tega ne sprejmejo, pa želijo spremeniti ta svet v nekaj, kar še ni. Kdo ima prav? Vsi, kdo ima narobe, noben. Tisti, kjer verjame, da dela narobe. Ne, vse ni. Vsi bistvo živimo v prepričanju, da delamo prav. Karkoli pač počnemo. Tudi tisti, ki ubijajo, rečejo, ja, se to je prav, takih ljudi se treba znebiti. Tisti, ki kradejo, ja, njime treba vkrasti, jaz rabim. Vsak je prepričan, da dela prav. No, nič za to. Zdaj pa gremo k iskanju partnerja, pravega partnerja. Kaj je pravi partner? Kaj je definicija pravega partnerja? Ne splošna definicija, ampak definicija pravega partnerja za tebe. Jaz bom zdaj govoril za mene, kaj je za mene pravi partner. Pravi partner za mene je tisti, ki zna stopiti izven sebe, pa sebe spremeniti za voljo ljubezni. To pomeni, da, tako sem v prejšnjem videu govoril, da je sposoben spremenjati osebnost, da je sposoben videti osebnost, da ve, da če ga karkoli moti, moti njega, da ve, da ko reagira iz strahu, ko reagira iz, kaj pa jaz vem, kot, iz kakega čustva, iz razočaranja, iz frustracije, da se tega začne zavedati, reče, gled, tu sem pa zdaj jaz naredil napako, to pa je moja frustracija. Mene moti, da Matjaž, moj partner, recimo jaz, si ne vzame vsaki dan 6 ur za mene. Jaz sem tista, ki se moram spremeniti. Jaz sem tista, ki mogoče pa se ne gre, kaj pa če si želim 6 ur? Ne, jaz si želite, verjemite mi. Če imaš 2 kvalitetni uri, ti ne rabiš 6 ur. Bo pa, če imaš 2 kvalitetni uri, prej ali slej prerasla to v 6 kvalitetnih ur. Zakaj? Zato, ker veš, kaj imaš, ti ne že več zapravljal časa z drugimi stvarmi. Ker ko si enkrat... Ko imaš enkrat rad samega sebe, svoje življenje, ti je pomembno, da kvalitetno preživljaš čas, ne pa časovno dolgo, ker en paradoks je tak, ki mi si podaljšujemo življenje, podaljšujemo si neke, dajemo, nam je vrednota, če si ti z nekom dolgo skupaj, nam je vrednota, če si ti z nekom dolgo prijatelj, nam je vrednota, če ti dolgo živiš. Samo za mene, pa samo kvaliteta vrednota. Zakaj? Ker jaz lahko dolgo živim 80 let, pa 50 let v nekem zakonu, pa nisem srečen. Ogromno primerov poznam, kjer so... Ajde, bom povedal en primer od moje bivše punce babica, carica. Je z enim partnerjem imela 2 otroka, pa skupaj so živeli, mislim, da 30 let so bili poročeni, pa je trpela. Pol se je ded obesil. Otrok je bil star takrat 12 let, pa rekel, mamica, kak je zdaj fajn, ko je Atija več ni zama, končno imela mir, ker je pač pil, pa je tepo jih, pa ne vem kaj, ampak sta ostajala v zvezi, zato ker je takrat to bilo normalno, če si ti v zvezi, moraš trajati do konca. No in sta pač tako dolgo, dokler se ni obesil, pa je bila 10 let sama, je spoznala enega drugega partnerja, pa je bila z njim 4 leta,
4 leta in z njim sta prepotovala cel svet, vozil je vse posod okoli, imela sta se zelo fajn in je rekla, to pa je bilo darilo od Boga. Ta 4 leta so veliko več vredna kot pa vseh onih 25 let, ki sem jih preživela z nepravim partnerjem. Vmes je bil en komentar včeraj na Facebooku, da nepravi pa pravi partnerji ne obstajajo. Kakorkoli gledaš na to, ko enkrat greš ti stran od enega partnerja, pol veš, da tisti partner ni bil pravi. Je pa res, da si šel stran zato, ker se je nekaj spremenilo, ker se je resnica pokazala, največkrat je to, ker se resnica pokaže. Ker ko se mi zaljubimo, mi smo čisto nekaj drugega, vidimo onega idealnega, sebe sploh ne opazimo. In potem pa, ko to začne minevati, ta idealna podoba, idealna slika tistega drugega človeka, takrat se pokaže resnično stanje tistega, kakršnikoli pač je, in takrat se pokaže to resnično stanje nas in takrat se vidi, koliko mi lahko sprejemamo nekoga. In zato se zgodi zaljubljenost, da ti pokaže, glej, taki človek je on v bistvu, popoln, vse ti bo dal, kaj ti hočeš. Pa začne se njegova narava kazati, pa tudi tvoja narava se začne kazati, oziroma kak ti vidiš njega, najprej si on vzame čas, pa nekrat si več ne vzame časa za tebe, zato ker mu več tista kvaliteta ni bila tako dobra, kot jo ima samim sabo ali pa s kom drugim, ker je mogoče na začetku igral, ampak če se začneš ti tega zavedati, rečeš, ok, zdaj se pa on, ne da se on spreminja, moja podoba o njem se spreminja. Ok, zdaj si pa vzame samo še 2 uri časa. Ok, zdaj bomo to probali izkoristiti maksimalno, kar se da. Če si sposoben to narediti, to je tisto, ko sem prej rekel, da si sposoben svojo osebnost spreminjati, svojo videnje nečesa si sposoben spreminjati. In če si ti sposoben reči tisto, kaj je bilo prej idealna podoba, je bila samo moja zaljubljenost. Zdaj pa je resnično stanje. Kaj lahko jaz iz tega največ naredim? Me razumete? In če si sposoben ti iz tistega drugega človeka potegniti najboljše, ti lahko z njega potegneš najboljše samo takrat, ko v njem vidiš najboljše, to pa je odvisno od tebe. In če si ti čustveno, če si podvržen čustvom, da te čustva vodijo, pa te nekaj razjezi, tak je brez veze, pa se s kolegico pogovarjaš, pa jo šimfaš, ali pa partnera šimfaš, ali pa se s prijatelji pogovarjaš, pa partnerke šimfaš. Ogromno krat se to dogaja, da za hrbtom ljudje govorijo o svojih partnerjih čisto drugače, kot pa jim govorijo v obraz. No in tukaj treba spreminjati sebe. Zdaj pa gremo na začetek, na point tega videa, kak najti partnerja. Zdaj smo definirali recimo nekega idealnega partnerja, oziroma partnerja, ki bi bil najbolj primeren. Dragi prijatelji, mi nikoli nismo zaljubljeni v partnerja. Mi ne ljubimo partnerja, mi ljubimo sebe ob partnerju. Zakaj mi ljubimo sebe ob partnerju? Mi imamo edini odnos s samim sabo. Naša osebnost ima odnos z drugo osebnostjo, ko pa se te osebnosti, ko sem prej rekel, da lahko reši svoje osebnosti ven, pa prejšnji video si pogledal, predprejšnji, ko pa ti lahko si sposoben iti ven iz osebnosti, pa se imata 2 duši rade, 2 prava jaza se imata rada in takrat ne rabiš nič delati, takrat ni pomembno, kdo je, kaj je, koliko je velik, koliko je star, koliko ima kil, kako je religije, kako je ne vem kaj, ni pomembno. Takrat imaš ti rad življenje skozi drugo življenje. Bi se ljubil z menoj, ljubi se z menoj, kaj to pomeni? Uporabi mene, da boš ti lahko samega sebe ljubil. Ljubil bi se, samega sebe bi rad ljubil s teboj. Ljubil bi se s teboj, razumete? Imamo odnos s samim sabo. No, in če si hočemo definirati, kakega partnerja si mi želimo, je samo takšen, kateri nam dovoli biti mi. Tista partnerka, ki mi bo dovolila, da sem jaz, tista bo moja do konca, oziroma pač kako dolgo bo ona htela. Jaz sem imel jaz sem bil 5-krat zaljubljen, 5-krat verjel, da bomo do konca življenja skup, 5-krat verjel v ljubezen, 5-krat razočaran, 5-krat prebolel, 6-krat prebolel, da sem zdaj prišel do Kaja. Toliko o tem. No, a ja pa še to, glede partnerskih zvez, jaz vam svetujem nekaj. Jaz sem sam pri sebi ugotovil, ko sem začel delati na sebi, da sem poslušal guruje o partnerskih zvezah, da sem poslušal ljudi, ki so samski in govorijo o partnerskih zvezah. Nič narobe. Edina težavica je, da oni vidijo idealno sliko o partnerstvu. Te idealne slike o partnerstvu pa ti ne najdeš zunaj. Ti moraš iti v partnerstvo, pa si to idealno situacijo ustvariti.
Torej, samega sebe spreminjati, partner mora samega sebe spreminjati, da priješ do te idealne situacije. Ker, tako sem že v prejšnjem, ali predprejšnjem videu povedal, v prejšnjem se mi zdi, ko sem jaz bil doma v sobi, noter zaprt, je bilo za mene vse idealno. Ko sem pa prišel ven, pa se je zgodila situacija, da sem mogel za nekoga drugega bolj poskrbeti kot za sebe. Ko mi je nekdo nekaj rekel iz njegovih programov, iz njegovega čustva, recimo, da je bil podvržen strahu, pa mi je nekaj rekel, nekdo me je ponižal. Takrat več pa ni bilo idealno okoli mene. In sem mogel v tisti situaciji začeti razmišljati, aha, tak pa bi bilo, če bi bilo idealno, da sem lahko naredil. In to je praksa. Zato vam svetujem, poslušajte te ljudi, ki govorijo izven partnerski zvez, zato ker oni vidijo iz čisto drugega zornega kota, niso čustveno navezani na partnersko zvezo in vidijo stvari, ki jih mi, ki smo v partnerski zvezi, ne vidimo, ker imamo neke čustvene vezi, navezanosti, prioritete. No, ampak ne se trdno držati tistega, prej on je rekel, da mora biti tak, če ni tak, pa ne bom jaz nič. In bolj slepo sledi temu. Te bote isto samski kot oni, ker življenje boste imeli takšno, kogarkoli boste poslušali, takšno življenje boste imeli. Amen. No, to je to, ok. Mi, ko iščemo idealnega partnerja, ne iščemo v bistvu drugega, ampak iščemo sami sebe, iščemo spoznavamo, kaj je nam všeč, kaj nam ni všeč. Ker kdaj ti v življenju dobiš pravega partnerja za sebe? Takrat, ko ti veš, kaj imaš ti rad, kaj ti nimaš rad. Če ti imaš rad, kaj te jaz vem, kaj, ne vem, kaj, boš rekel vsemu temu, vsem tem ljudem, ki tega nimajo. Recimo, ko sem jaz vam prej rekel, da imam rad, da zna človek stopiti iz svoje osebnosti, pa zna ego požreti, pa zna prizna, da je naredil napako, pa me zna sprejeti takega, kot sem. Jaz vem, kaj si jaz želim, to si jaz želim, kaj sem zdaj povedal. Če tega nima, mene ne zanima, lahko se družima zdaj, pa mogoče še kdaj, ali pa kakje priložnosti, Bog ve, ne bom pa jaz svojega časa, da bo jaz za tebe poklical, pa rekel, gremo se mi odružiti. Če ti, recimo, ne skrbiš za svoje zdravje, ker ti to ni pomembno, to pomeni, da tudi za mojega ne boš skrbel. Ti bo bolj pomembno, da se ga napijemo, pa napušimo, pa ne vem kaj, kot pa da bomo zdrava. Če nekdo drugi človek, kaj te jaz vem, tam na vas je ena rekla, ko so se nekaj pogovarjali, pa so rekli, joj, na vasi pa punce tepejo, pa ena rekla, ja, mene tepe, samo to ti drugi mož je boljši, zakaj? Ker me manj tepe. No, jaz ne sprejemam tega, da bo kdo nasiljen do mene. In kak bo kjera nasilna ženska do mene, pa ne, pa ajde, če bo nič hudega, če bo pa znala to spremeniti, si lahko, moj prijatelj, če pa ne znaš tega spremeniti, pa jaz ne bom zapravljal časa s tabo. To je tisti prepotrebni ego, ki ga potrebuješ, da si ti lahko srečen. Ampak kaj ti to prinese? Ker danes smo ravno s Kajico, smo se ob 2 zjutraj zbudila, pa smo se do 4 zjutraj pogovarjala v življenju. Crkneš. Kaj ti to prinese? Življenje se deli na nekaj, kar je korisno za tebe, pa nekaj, kar ti škodi. Ti se odločiš, ali boš, ko ješ hrenovko, pa ti je slabo, pa njej še boš kdaj jedo isto hrenovko. Ja, ne boš je. A pa da ješ 10-krat hrenovko, pa veš, da ti je 10-krat slabo po hrenovki. Boš jedo hrenovko, ne boš je. Boš šel neko drugo klobaso iskati, ali pa drugo hrenovko. To te iste več ne še jedo, ker veš, kaj ti povzroči. A mi v življenju pa tega ne počnemo. Mi vemo, da nam neke misli škodijo, da nam neke besede škodijo, neke dejanja škodijo, pa še to kar delamo. V bistvu ne vemo, zakaj? Zato, ker ne znamo stopiti iz osebnosti, vem pa pogledati nas kot osebnost, kaj mi počnemo. Torej, mi ne iščemo partnerjev, mi iščemo samega sebe, kaj imamo radi. To nam pa najboljše pokažejo najbližji, torej partnerji. Zakaj? Ker ti njemu srce odpreš, ti z njim preživljaš ogromno časa, ti gre z njim spati, ti se z njim zbudiš, ti z njim ješ, ti si z njim deliš stanovanje, ti si z njim deliš kopalnico, ti si z njim deliš WC, ti si z njim deliš denar, ti si z njim deliš vse, kar imaš, si deliš z njim. In ni zdaj to, ko enkrat mi je ena gospa napisala, ja zdaj, če so vsi ljudje slabi, pa če to princip ogledala, to ne pomeni, da sem jaz slaba. Seveda ne. Princip ogledala pomeni, da ti moraš samega sebe opazovati, kak ti reagiraš na nekoga, ki ne skrbi za čistočo. Kak ti reagiraš na nekoga, ki skrbi za čistočo. Kak ti reagiraš na nekoga, ki, kaj te jaz vem, zjutraj je pohan in šnicl. Kak ti reagiraš na nekoga, ki gre spat ob 2 jutro, pa spi do 10. To si ti. To je princip ogledala, da ti ugotoviš, kak ti reagiraš na to in če ti je tisto všeč,
ti je všeč, če ti tisto ni všeč, ti ni všeč. Pa še nekaj je zelo pomembno, dragi prijatelji, skozi življenje, bolj ko si star, bolj ko si moder, ali pa bolj ko si nor, kakorkoli, bolj ko si odprt, bolj ko si zaprt, ker karkoli danes delate, bo čez 10 let krat 10. Zdaj, če grete proti boljšemu, hvala Bogu, če grete proti slavemu, pa tudi mogoče hvala Bogu, ker vas bo pripravljal do točke, kjer je pol samo pot gor. Karkoli delate, oziroma delamo, kaj sem zdaj htel povedati? Vse ni pomembno. Pomembno pri tem videu je to, da se zavedate, da ne boste nikoli sreče našli zunaj. Nikoli. Če pa že, pa boste hoteli tega še več, ali pa se boste tega naveličali. Naveličamo se stvari, oziroma hočemo še več takrat, ko nismo hvaležni. Hvaležnosti se pa naučimo skozi bolečine, ali pa če se odločimo za to, da bomo postali hvaležni. No in ti nepravi partneri nas naučijo v bistvu, kaj nam ne ugaja, kdo mi nismo. In pol, ko ti najdeš pravega partnera, vidiš, da je kontrast čisto vsem tem, kaj si jih predtem imel, kaj je kontrast vsem petim. Ma pa z nekaj skupnega. Prvič sem si želel, da me ima nekdo rad, drugič sem si želel, da ima lepo telo, pri tretji punci sem si želel, da je lepa, pri četrti punci sem si želel, da je samozavestna, pri peti punci ne vem, kaj sem delal, šesta punca je zakaja. Pa ima samo najboljše karakteristike od tistih bivših punc, pa nobene tiste slabe, katera meni ni bila všeč pri prejšnjih puncah. Kako zanimivo. Tako je nekdo napisal, ni nepravih, pa pravih, res je, na koncu gotoviš, da je čisto vse prav. Pa ne na koncu, če se zdaj ostaviš, pogledaš nazaj, vidiš, da je čisto vse za tebe. Tudi, dragi prijatelji, ne obupati, vztrajajte v ljubezni oziroma vztrajajte v iskanju samega sebe, ker vam ne bo žal. Zadnjič sem gledal ravno Esther Hicks, ko Abrahama kanalizira in je en vprašal, rekel, zdaj pač, če ste me izbrali, ampak imam najbolj neumno vprašanje, kar ste jih kadarkoli slišali. Zakaj pes ta glavo ven iz avta, ko se vozi, čeprav ve, da je nevarnost, da bo dobil mušico v oko? In pol reče Esther Hicks, pač, ki kanalizira tega, to višjo zavest, reče, to pa najboljše vprašanje, kaj ste ga kadarkoli postavili ljudje iz planeta Zemlje nam. Zakaj pes da glavo vun, čeprav ve, da obstaja nevarnost? In odgovor je, zato ker se splača. Vredno je. In isto mi obstajamo na tem planetu samo zato, ker je vredno. Vredno je preživeti vse te bolečine, preživeti vse te čustva, vse, kar se nam dogaja. Vredno je, zato ker na koncu oziroma že vmes, če znaš biti hvaležen, je to največje plačilo, kaj je možno. Teda, dragi prijatelji, mi ne iščemo partnerjev, mi samo iščemo sami sebe. Tako da, dragi prijatelji, odločite se zase, vidimo se v petek o 5 v Mariboru, pol imamo 9, se mi zdi, da na Bledu, pa na koncu mesta še v Sevnici. Mislim, da je tak. Se bom vse objavil na Facebooku, pa na Instagramu, pa tudi na YouTubeu. Lepo se imejte in lep pozdrav!